Dobar dan. V teh in prihodnih dneh se vrstijo skupščine delničarjev bank in podjetij. Med njimi bo prihodnji torek tudi skupščina Nove Ljubljanske banke. Na naš današnji pogovor o gospodarstvu sem zato povabila predsednika uprave Nove Ljubljanske banke, gospoda Janko Medjo. Dobar dan. Gospod Medja, vemo sicer, ne, da imajo na skupščinah glavno besedo lastniki in malo manj uprava ali pa uprava sploh ne. Ampak kljub temu za začetek vprašanje glede na bližajočo se skupščino. Napovedana je izvolitev novih nadzornikov. Tokrat naj bi jih bilo samo 8 in ne več 11 kot prej. Zakaj pravzaprav spet, ne? Nov nadzorni svet Nove Ljubljanske banke, glede na to, da mandat prejšnjega ni bil prav dolg. Hvala za vprašanje. Kot ste rekli, gre za skupščino delničarjev. O odločitve o nadzornih svetih seveda sprejemajo delničarji, vedno so jih tudi o prejšnjih nadzornih svetih. Je pa dejstvo, da je nadzorni svet, ki je prišel v funkcijo po leti 2012, dobil mandat samo do konca mandata prejšnjega nadzornega sveta, tako da na tej skupščini gre za redno izvolitev nadzornega sveta za cel mandat. Zdaj, zakaj pa jih je samo po novem 8 in ne več 11? Po mojem razumevanju je bila številka 11 dogovorjena dolgo v preteklosti, ko je seveda vstopil v banko KBC in je bila določena razdelitev članov v nadzornem svetu, toliko ljudi KBC, toliko ljudi slovenska država. Seveda zdaj z izstopom KBC-ja to ni več potrebno. Nadzorni svet Nove Ljubljanske banke je enostavno pogledal mednarodne prakse. Najboljše prakse pravijo, da so najbolj učinkovite ekipe med 6 do 8 ljudi in je pač podal svoj predlog. Lastnik bo pa odločil, kako država, se pravi v tem primeru, vidi to najbolj optimalno sestavo iz vidika tako učinkovitosti kot strokovnosti kot tudi drugih elementov. Skupščina naj bi odločila tudi o dokapitalizaciji Nove Ljubljanske banke v višini 367 milijonov evrov. Zdaj, zakaj je potrebno zopet ta nova dokapitalizacija? Zakaj banka rabi ta svež kapital? Banka potrebuje dokapitalizacijo zaradi tega, ker v preteklih 10 letih sprejela vrsto slabih ali pa manj dobrih odločitev, ima vrsto slabih kreditov, pri katerih je treba oblikovati pač ustrezne rezervacije in zaradi tega seveda je potrebno okrepiti tudi kapital. To je en razlog. Drugi razlog je tudi, da so se v zadnjih letih seveda zahtevane stopnje kapitala strani regulatorjev kar precej povišale. Ne? Če je še pred 10 leti veljalo, da je 6% dovolj za osnovni core tier 1 kapital, je danes neki evropski benchmark 9%. Recimo slovenski regulator ponavadi želi tu še dodatno rezervo. Ne? Tako da oba razloga, tako slabo poslovanje v preteklosti, kot tudi zvišanje pričakovanj regulatorjev globalno, ne samo v Sloveniji, vodita seveda v to potrebo. Zdaj, tik pred skupščino se je odprlo zopet, ne, še eno dosti aktualno vprašanje, ne, s katerim se mi zdi, da imate vi kar precej upravka. In sicer gre za vprašanje pogodbe med Novo Ljubljansko banko in pa med mednarodno kadrovsko agencijo Korn Ferry. Zdaj obravnava to pogodbo tudi protikorupcijska komisija, če se ne motim, je prav Nova Ljubljanska banka poslala že pred meseci to pogodbo na protikorupcijsko komisijo. Kaj je spornega v tem? Poglejte, to si zasluži malo daljšo zgodbo, ko je gospod Jaševič, prejšnji predsednik uprave, ne, odstopil že ob koncu leta 2011, je prejšnji nadzorni svet več kot pol leta neuspešno iskal novega predsednika uprave. Poleg tega je na skupščini delničarjev konec junija 2012 država kot glavni lastnik z nepodelitvijo razrešnice dala jasni signal, da želi zamenjavo celotne uprave in zaradi tega je novi nadzorni svet takoj, ko je nastopil, bil soočen tako z zelo kritično situacijo glede stabilnosti vodstva, kot tudi s kritično situacijo tako ob poslovnih rezultatih iz preteklosti, kot tudi s tekočimi trendi poslovanja, ki so se slabšali. V tej situaciji je takoj bil enotnega mnenja, da je potrebno iskanje nove uprave.
začeti z popolno neodvisnostjo od kakršnih koli interesnih vplivov in lobijev, s poudarkom na strokovnosti, s poudarkom na nepristranskosti, in zato se je odločil tedaj, da bo šel v sodelovanje z mednarodno agencijo. Tu se moram jaz ograditi od določenih namigovanj in zavajanj oziroma popolnih neresnic, ki seveda v nekaterih medijih se pojavljajo. Meni je ponudbo, poudarjam ponudbo za prevzem te funkcije, podal nadzorni svet sam, daleč prej, preden je banka imela karkoli veze s to kadrovsko agencijo. In jaz sem to ponudbo pravzaprav najprej kar nekaj tednov o njej razmišljal, nisem je takoj sprejel, ker sem se zavedal, v kakšni situaciji banka je. Vendar, ker še po nekaj tednih nadzorni svet ni bil sposoben v kratkem času najti vodstva banke, sem potem to ponudbo sprejel in se v tem trenutku takoj izločil iz vseh nadaljnjih kadrovskih postopkov in tudi sodelovanja z kadrovsko agencijo. In šele kasneje je bila podpisana, sprejeta in na nadzornem svetu soglasno potrjena pogodba s to kadrovsko agencijo. Tako da namigovanje, da je bilo tu karkoli narobe, bodi si z moje strani osebno ali pa strani nadzornega sveta, so seveda zelo namerna in napačna. Vedno se seveda lahko govori o vrednostih, sodbah, z vidika, koliko stane sodelovanje z eno najuglednejših kadrovskih agencij na svetu. Ampak moram reči, da kot slovenski državljan se jaz vprašam drugače. Ne? Koliko se splača plačati, da se v tej hiši preneha politično kadrovanje in kadrovanje strani interesnih lobijev? No, interesni lobiji, to so dobra istočnica. Ne? Se pravi, neke vrste obramba pred vplivom interesnih lobijev je lahko pravzaprav ta mednarodna sestava tako nadzornega sveta kot same uprave. Kot je videti, se vi pravzaprav prizadevate za to, da bi bila uprava NLB-ja sestavljena z tujimi profesionalci, ki imajo pravzaprav veliko izkušenj. In če se ne motim, če lahko razumem to, tako je pravzaprav to neke vrste zaščita pred vplivi interesnih lobijev, če je sestava mednarodna? Moje mnenje je, da strokovnost, samozavestni ljudje, ki znajo govoriti o argumentih, ki poznajo stroko, bančništvo, so najboljša obramba pred kakršnimi koli škodljivimi mrežami, vplivi in tako naprej. Jaz osebno, kar se tiče uprave, ker v kadrovanje nadzornega sveta se jaz nikakor ne spuščam, zagovarja mešanico domačega in tujega znanja. Vse uspešne skupine, pa ne samo bančne, tudi druge, zelo jasno ugotavljajo, da moraš kombinirati domače in tuje znanje. Domače zaradi tega, ker pozna domači trg, domače stranke, in pa tuje znanje, ker na ta način hodiš v korak z razvojem znanja in know-howa tudi mednarodno, kar je pa za Slovenijo popolnoma nujno glede na to, da bo njena usoda pozitivna ali negativna povezana z izvozom in mednarodno konkurenčnostjo. Mi nikakor ne moremo uspeti samo z aktivnostjo na domačem trgu kot gospodarstvo. Ampak uprava še vedno, ne, ni popolna, še vedno nima vseh petih članov, zaenkrat so samo trije, ne, kako kaže, a bo kmalo popolna? Uprava ima zdaj potrjene štiri člane. Uh-huh. En član je v postopku pridobivanja licence pri Banki Slovenije, je pa že bil potrjen na nadzornem svetu. Petega člana pa imamo seveda še v postopku iskanja, kar veliko kandidatov smo že pogledali, se z njimi pogovarjali, ampak nismo še prišli do zaključka. Gre za člana uprave, ki bi se ukvarjal z tveganji, če se ne motim. Pomembno področje, a? Lejte, zelo pomembno področje. Ključno, da je to človek, ki ima znanje, ključno, da je človek, ki zna delati s podjetji, ki so potrebna prestrukturiranja, ključno, da je to proaktiven in pozitiven človek. Ne? To so vse pomembne stvari. Moram reči, ta uprava ne želi sklepati nekih kompromisov pri tem, ali bomo strokovni in neodvisni in kot taki največ pripomogli slovenskemu gospodarstvu, pa tudi, če bodo se včasih naše odločitve trde. Zdaj, prizadevate se tudi za izboljšanje korporativnega upravljanja v banki. Ne? Na kakšen način, kaj pravzaprav želite doseči, kaj je namen tega izboljšanja upravljanja? Poglejte, znotraj banke, ki bančna skupina pravzaprav šteje kar precej preko 30 entitet,
Tako da tudi znotraj banke je veliko dela s korporativnim upravljanjem, z vodenjem teh entitet. Veliko teh entitet seveda je na seznamu nestrateških, kar pomeni, da je potrebno najti kvaliteten izhod iz določenih dejavnosti. Ste lahko bolj konkretni? To je poznano pravzaprav iz našega strateškega načrta. Banka želi izstopiti iz dejavnosti leasinga, iz dejavnosti faktoringa in tako naprej, da ne naštevam celovito. Ne, banka je že izstopila iz Nemčije, recimo, tam je imela banka dolgo časa LHB. Frankfurt, ja. Ta zgodba je bila v največji možni meri zaključena lansko leto. V postopku dezinvestiranja je banka, se pravi družba Interfinance v Švici, in tako naprej in tako naprej. Teh repov, če hočete, preteklosti je kar precej. Zdaj, če greva še z kakšno besedo na prenos terjatev na slabih terjatev na slabo banko, ne? Kako zdaj poteka ta proces pri vas? Vemo, da ste že ustanovili interno slabo banko, napoved je, da naj bi že junija stekel ta prvi korak prenosa terjatev na slabo banko. Kje smo zdaj? Poglejte, mi smo že takoj ob nastopu nove uprave določili v skladu z strategijo, kaj so za nas strateške naložbe, strateške terjatve, strateške aktivnosti in katere niso strateške. Se pravi, katere so tiste, ki nam v naslednjih 5-10 letih ne morejo bistveno pripomoči k tem, da bo to uspešna, ugledna, pozitivna, profitabilna banka. Te nestrateške dejavnosti in aktivnosti smo izločili organizacijsko znotraj banke v eno področje. In seveda to področje bo imelo nalogo ob še vedno visokih standardih kvalitete dela s strankami, to poudarjam, te stranke nikakor ne smejo biti obravnavane slabše kot stranke v strateškem področju, vendar pa je cilj banke, da s časoma iz teh aktivnosti izstopi. Del tega nestrateškega pa je tudi predviden za prenos na slabo banko. V sodelovanju seveda z vsemi institucijami, ki jih tudi ta zakon o ukrepih za krepitev stabilnosti bank predvideva. Ali bodo imeli pri prenosu teh slabih terjatev prednost, pravzaprav tisti krediti dani podjetjem, ki so danes že v stečaju, recimo poznamo SCT Vegrad, ali pravzaprav podjetja, ki imajo probleme, ampak še delujejo? Absolutno. Bodo imeli prednost, se pravi, bodo imela prednost tiste terjatve, tista sredstva banke, ki se vežejo na stečajne postopke, na unovčevanje zavarovanj, na unovčevanje nekih sredstev. Zakaj? Prvič zaradi tega seveda, ker je Republika Slovenija jasno rekla, da želi prve prenose realizirati v najkrajšem možnem času in seveda to najlažje storiš s tistimi sredstvi, kjer pač enostavno, da tako rečeva, gre za mrtvo črko na papirju, ne? In gre za lažje ugotavljanje vrednosti, ker pravzaprav ugotavljaš vrednost zavarovanj, kot pa pri tako imenih živih terjatvah in živih razmerjah s strankami. Ne? Tam, kjer gre za živa razmerja s strankami, se bomo mi s strankami z najvišjo stopnjo skrbnosti pogovarjali, kako v prihodnje prestrukturirati in izstopiti. Zdaj, napovedan je tudi prihod neodvisnega revizorja v banko, ne to, kar zahteva Evropska komisija. Kako se razlagate to zahtevo? Gre za nezaupanje celoti v naš bančni sistem? Meni se zdi zadeva pravzaprav zelo logična. Na nek način pričakovana, čeprav že lansko leto, če se spominjate, je v NLB na zahtevo Evrope, če se lahko tako izrazim, bil narejen nek podoben pregled. Sedaj bo narejen pač še en, ker je prišla nova zahteva. Osebno si jaz to razlagam tako, veste, tudi Evropska komisija ne želi delati nobenih napak, Slovenija majhna država, z njo se želi ukvarjati enkrat in želi zato v trenutku, ko bo sprejemala odločitve, kaj narediti in česa ne narediti, imeti podlago, ki bo pač brezpogojno zaupala. Potem drži, ne, če recimo zdaj gremo na neke ocene, ne, da od približno 7 milijard ne, teh slabih terjatev naj bi bila približno tretjina delež Nove Ljubljanske banke. Lahko. To, je to to. Zdaj, Novo Ljubljansko banko vi vodite približno 8 mesecev, ne? Kaj so bile ključne prioritete vašega dela v tem času?
Če vam smem strniti to v tri področja, da ne naštevam preveč prioritet, mi smo se ukvarjali in se še ukvarjamo s tremi stvarmi. Prva se navezuje na preteklost, druga se navezuje tako na preteklost kot prihodnost in seveda tretja v največji meri na sedanjost in prihodnost. Prva stvar je seveda razčiščevanje tako slabega portfelja z vsemi rešitvami, o katerih sva že govorila, tudi vključno z dokapitalizacijo, vključno z pridobitvijo dovoljenja Evropske komisije za vse te postopke, prenos na slabo banko in tako naprej. Ta aktivnost teče zelo aktivno od prvega dne, odkar sem jaz prišel v banko. Moram reči, da smo dosegli izjemno pozitivne rezultate in odnose tako na Evropski komisiji kot pri vseh drugih institucijah in naredili vidne napredke. Seveda je ključni mejnik sama dokapitalizacija, ki naj bi bila pričakovano ob začetku poletja. Ne? Na torkovi skupščini je pripravljen predlog za dokapitalizacijo, tako da upam, da bo šel brez kakršnih koli večjih zapletov v potrditev strani delničarjev. Druga stvar, ki smo se jo lotili, seveda, ki se dotika tako preteklosti in prihodnosti, je razčiščevanje. Razčiščevanje, očiščevanje. Mi smo se takoj lotili pregledovanja razlogov za največje napake ali še kaj hujšega, kar se je v banki dogajalo. Te razloge analizirali. In tudi odgovornost? Tudi, kjer prihajamo do ugotovitev ali kjer smo prišli do ugotovitev, da so se dogajale stvari, ki niso bile v skladu z zahtevano mero skrbnosti, ali pa še kaj hujšega, neetična, celo kriminalna dejanja, tam smo že pokrenili postopke. Mi v tem ne radi preveč govorimo v javnosti, ker v interesu postopkov je, da se jih seveda ne omenja javno. Ne? Tako da od mene ne morete pričakovati nikdar imen ali pa konkretnih strank, zaposlenih, karkoli že. Vendar mi na vseh področjih čistimo tudi za nazaj. Seveda pa sem prej rekel, da to pomeni, to je tudi nekaj za prihodnost, ne? Ker kako bo kdo zaupal Novi Ljubljanski banki, če mi ne spremenimo načina, zato je to tudi za prihodnost. Ne? In mi to delamo seveda sistematično, pošteno, etično na teh zadevah. Tretja stvar, ki je pa pravzaprav za to banko po mojem mnenju daleč najpomembnejša, je pa to, da v prihodnje zopet postane konkurenčna, odzivna inštitucija. Ta inštitucija mora biti sposobna, ker je bila in ker ima zelo zdrave jedra, zdrave temelje, sposobna hitro odgovarjati strankam, se odzivati na njihove potrebe in ponujati storitve, ki bodo tudi njim pomagale. Po tej krizi, se bom izrazil, zopet pozitivno poslovati in zopet gledati v bodočnost z neko optimistično sliko. Dobro, in še čisto zadnje vprašanje, ne? Vemo vsi, da je slovensko gospodarstvo preveč zadolženo, podjetja so preveč zadolžene. Ne? Banke pa pri tem imate kar pomembno vlogo. Kaj lahko pravzaprav naredite, da to gospodarstvo, kljub vsem slabim napovedim za letos, vseeno ne bo take katastrofe, da lahko skratka pomagate tudi podjetjem? Hvala za to vprašanje. V Novi Ljubljanski banki se od prvega dne naprej trudimo, da bi ravno gospodarstvo dokazali z dejanji, ne z besedami, da zelo resno mislimo tam, kjer rečemo in se odločimo, da je podjetje zdravo, s tem, da bomo pomagali narediti rekonstrukcijo finančne slike, kreditov, česarkoli že imajo, in jim pomagali, da lahko naprej gledajo v bodočnost. Vendar moram poudariti, tega ne more narediti banka. To lahko naredimo samo skupaj. Dejstvo je, da prezadolžena podjetja morajo najti način, da to zadolženost zmanjšajo. Tako da rešitve ponavadi niso v tem, da vzdržuješ enako previsoko zadolženost. Rešitve so ponavadi v tem, da rečeš v redu, dam ti čas, reprogramiram, financiram zdrave programe, vendar tvoja obveznost je, da dezinvestiraš na nezdravih programih in da narediš tiste stvari, ki jih kot dober menedžer in lastnik podjetja tako ali tako moraš narediti. Gospod Medja, hvala lepa za pogovor. Hvala vam.